Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Dobrodošli, dobrodošli. Nov podcast Večer uživa je to. Vesela sem, da ste z nami oziroma z nama. O žalovanju se bomo pogovarjali tokrat. Svojo tovrstno življenjsko preizkušnjo oziroma izkušnjo bo z nami delila pisateljica, prevajalka, publicistka Erika Johnson Debeljak. Presunljivo in pretresljivo jo je torej tudi popisala v knjigi z naslovom Devica, kraljica, vdova, prasica. Gospa Erika, dobrodošli. Dober dan. Julja, kako ste? Jaz sem zelo v redu, danes je bil tak lep dan. Tak dan. Sem šla na sprehod zjutraj in je bil ogromna maurica in nad Bežigrad. Ne verjetno, to lepo. Ja. Se pravi, da imate zdaj v Ljubljani sonce ali kak na pol... Gospa Erika, dobrodošli. Dober dan. Julja, kako ste? Jaz sem zelo v redu, danes je bil tak lep dan. Tak dan. Sem šla na sprehod zjutraj in je bil ogromna maurica in nad Bežigrad. Ne verjetno, to lepo. Ja. Se pravi, da imate zdaj v Ljubljani sonce ali kak na pol... Včeraj smo imeli ful dežja in danes smo imeli tisti neverjetni jesenski dan. Tako jasno, da bo malo oblake, ampak ta nora maurica, ogromna, čez celo Ljubljana. Pes pa jaz pa ful uživala. Maurice so tudi lepa sporočila. Pravijo, da tudi on stranstva. Ja, ena gospa, ki to je blizu žale, mi je povedala, da ta pomeni, to je sporočilo od Boga, da ne bo univerzalni, kako se reče, ne poplava, ampak ena druga. To je neki biblijska sporočilo. Tako mi je rekla, sem rekla, ok, dober znak, pa sem šla naprej. Tako. V uvodu sem pa omenila knjigo, se pravi pretresljivo, presunljivo vašo izpoved bolečine, žalovanja, s katero ste se soočili pred 5 leti, zdaj 28. januarja bo že 5 let, odkar je umrl vaš soprog, ne? 6 let, pravzaprav. A, že 6? Ja. Aha, Jozef, 6 let. Lani je bil, danes, letos je bil 6 let. Je, tako, že 22 gremo, ja, 22 gremo, točno to. Se pravi, naš znan pesnik, prevajalec, urednik, profesor Aleš Debeljak, pa me zanima, ko sem prebirala to knjigo, pravim presunljiva, pretresljiva izpoved, povejte mi, verjetno je bilo to pisanje terapevtsko za vas, ne? Absolutno in lahko rečem, da sem začela zaradi tega, ker se mora ta trauma pa tale izkušen ven od sebe. In sem nekaj brala, mislim, da to je resnico, tudi če ne bi bila kao profesionalna pisateljica in da bi to objavila, pa to bi bila ta knjiga bi šla na svet, tudi brez tega. Tisti, ko pišeš, daš, kar je noter, zunaj, tudi na papirju ali pa na računalniku, pa karkoli, seveda tisti bolečina pa trauma tudi ostane noter, ampak to je nekaj olajšovanje, apsolutno, pa tudi to je to, lahko rečemo, zgodba ali pa prepovedovanje prekenitve, da življenje bi neka stvar, pa si predvidevala, da bo ta prihodnost bo takole pa takole in potem nenadoma je tisti orang prekenitev. In pisanje, ali pa tudi najbrž, če govoriš samo o tem, da zgradiš novo kronološka zgodba, da življenje lahko ima smislu spet, ker v tem trenutku nima smisla, ker je čist močna prekenitve. Ja, pri vas je bila v bistvu danes na jutri, ne? Objavljanje je pomembno. Jaz mislim, da ni samo osebna stvar, ker terapija to je kot da si samo na terapevtskem kauču in da je čist privatni izkušen. Jaz mislim, da družba mora biti del tega, da ne sme biti samo, aha, ti si doživela trauma ali pa bolečina ali pa taka, da si žaluješ. In to je tvoja stvar, pa ti pa tvoja terapevtka, pa tako. To mora biti, ta mora biti malo širša družbena, ne vem, ne vloga. Družba mora imeti vlogo v tem tudi. Zgolj na neko intimno doživetje je to omejeno. Ne? Pravite, gospa Erika, da v knjigi omenjate, da družba pa smrt enači oziroma pravi, da je smrt
neke vrste poraz. Ne? Ta odnos imamo do smrti. Kako vi komentirate to, oziroma še vi zmer čutite, da imamo tak odnos do smrti? Mislim, da smo v zdaj obdobje, pa tudi nisem sama, da to mislim, da je v obdobje zanikanje smrti. In seveda en velika razlog je to, je, da imamo zdravstveni, ne vem, orožje kot antibiotike pa take stvari, da je manj prisotna ta, bom rekla, v 19. stoletju najbrž vsaka družina je izgubila vsaj en otrok. Doma, pa ljudi so umirali doma. In zdaj pa tale situacija vsaj v srednji sloj ali pa razviti svet, ni tako, seveda izkušen smrt, ali pa smrt je univerzalen, ampak tisti, da otrok umre, ali pa da je to doma, da ljudi umirajo, ali pa da če dobiš gripo, je možno, da boš umirala. In to je, to, mi smo, zdaj pa imamo skoraj stoletje, da smo to nekako zanikali. Filozofi smrti mislijo, da tisti obdobje zanikanje smrti, da ena velika stvar ni samo zdravstvo, ampak tudi, da ljudi ne umirajo doma. Da nimamo direkten stik s smrtjo. To je lažje zanikati. In tudi, ko, če razmišljaš o ljudi, ki dobijo rak, recimo, je najprej en poseg, potem drug, potem drug in potem drug, kot da kupiš neki nesmrtnost, da je vedno lahko porinaš smrt stran in seveda to ni res. In to je škoda na en način, ker nismo pripravljeni za našo smrt, za našo smrt, pa za smrt drugi. In to je potem je še bolj je težje soočiti s tem zdaj, ker nismo navajeni, pa nismo pripravljeni. Se tudi lepo, v tem kontekstu ste tudi vi napeljali vašo zgodbo, da dokler, pa dejansko je tako, dokler se ne soočamo s smrtjo, ne živimo, ne moremo živeti intenzivno tudi, ne? Bi se strinjali? Ne vem, če to je res. Ne vem, jaz mislim, da bi rekli, da vse mladi ljudi, ki ne razmišljajo preveč o smrti, da ne živijo intenzivno, je en element. In ne bom rekla, da smrt je lepa element, ampak jaz mislim, da tisti sanjeni smrtnost veni grozno, da ne bi vse tisti ljubezen, želje, ambicijo, kaj bi, in tisti lokšuljanje je nekako, ima svojo lepoto. In brez tega, brez konca, bi rekla, mislim, da bi imela dosti manj. To je kot ta vampirski življenje v filmah, pa tako. Ampak je strašljivo, je veliko bolečin, če izgubiš koga. In se spomnim, da takrat sem dosti, mislim, da to je kar pogosto, da sem mislila raj, da jaz bi umrla kot on, in ali pa da bi hotla v tem času umret. Ampak potem tudi prileš od tega, da tudi brez njega bi hotla živeti naprej, da življenje dovolj, ponudi dovolj. Ne vem, ustvarjalne zanimavosti, ljubezen do otrok, vse to, da tudi, če je smrt prisotna. Ja. Tako, ampak ravno to spoznanje, o katerem ste govorili, da želite živeti še naprej, najprej bo grozno, ne? To pride šele v nekem procesu žalovanja. Ne? Vi ste tudi rekli, lepo omenite, pa mar si kdo je že to omenil, da je žalovanje kot neke vrste valovanje. Ne? In valovi so potem vedno šibkejši. Kaj bi zdaj rekli po 6 letih, kako se počutite, oziroma kakšno je vaše žalovanje zdaj trenutno? Jaz mislim, da nisem več v času žalovanja. In je možno, da pisanje knjiga pa objavljanje knjiga je bila pomemben del tega procesa, ali pa samo čas. Se spomnim, da en udovec mi je rekel, da 3 leta. Ker če bereš žalovalne knjige, vedno fokusirajo na 1. let. Ampak nimam več te valove. V 1. leti, in to bi rekla 1. 3 leta, še ne več. Te valovi so ne prevedljivi. Lahko misliš, da si čisto v redu, ampak te nenadoma kar jokaš na sprehod. Brez, ne vem, tudi brez sprožilec bi rekla, da je čist, je zelo čudno, je zelo težko. In včasih je možno tudi lahko pogrešaš ta globoko jokanje. Pa tako, da
da ne da bi hotla nazaj, ampak da v tem situacije človek, tisti pokojen človek, je kot da je bližje, če si v tisti intenzivnem emocionalnem stanju. Mm-hmm. Ampak jaz verjamem, čas naredi svoj, da jaz najdem, na začetku je zanimivo, moj otroci vedno malo pravi, ah, to je brez veze. Jaz sem rekla, da kot da Aleš je v njih, ker on je oči, pa pravzaprav njegovi genetski komplement je v njih, on je tudi mene ustvaril in jaz sem njega. In zato je vame, da tudi če ne razmišljam o njemu vsak dan, ali pa če nemam česti valove, ali pa če da ne jokam več, on mi je naredil, kar sem zdaj kot človek in zato je vame in to je ena vrsta, to laž pa da je še vedno z mano. Da si sooblikovala, sta se vidva v odnosu, ne? Vse to je normalno. Ampak jaz mislim, da vsi to naredimo. Ja, sigurno, Marica, gotovo. V knjigi je ena, jaz sem mislila, čeprav sem absolutno feministka, ampak v začetek knjige jaz sem rekla, da Aleš je ustvaril mene, ker jaz sem prišla v njegovo državo, pa govorim njegovo jezik, pa tudi sem tudi postala pisateljica, tako, in sem rekla, kako bo bitje živeli naprej brez ustvarjalca. In to je mal proti feminizmu, ampak to je bil neki dramatičen, da sem to rekla, ampak tudi jaz mislim, da jaz sem njega ustvarjala. Mislim, da to je verno skupno. Zajemno. Ja. Zajemno. Se razume. Naravno ste omenili feminizem, pa če se zadrživa tukaj pri motivu ženske, tudi z tega vidika, no, to je pa druga plat vaše knjige, je zelo zanimiva, ker vlečete te usporednice z žalujočimi ženskami, ki jih v bistvu navajate oziroma nam jih predstavljate iz Biblije, iz ostalih svetih spisov, iz literature svetovne, tudi iz različnih okolij in v vsaki izmed teh udov najdete delček sebe, se znate identificirati in sploh je ta vloga vdove, je vaša močna identifikacija. Povejte mi, gospa Erika, kako pomembno je bilo, so bile te ženske, ki jih nizate v knjigi za vaše žalovanje, ta identifikacija z njimi. Ja, vedno sem rekla, da oni so bili moje spremljevalke, kot da smo hodile skupaj. Ampak nisem, tisti moj identifikacija kot vdova. Jaz mislim, da to je patriarkalna uloga. Uh-huh. Seveda je tudi, in to je močnejši v neki družbi, kot v ta indijski družbi, da ženska je definiran od povezave z ali z očetem, z ali z možem, ali sinovi. Pa tako, mi bi hoteli misliti, da to ni več resnico, ampak je še vedno. Mogoče imamo več svobodo kot v drugi družbi, ampak še vedno te definicije so. Ženske so bolj definirani od svoje povezave z moškem, kot nasprotno. In tisti uloga vdov je bil zelo neželjena kao družbena uloga in zato sem lotevala knjigo, ker žena nisem takrat opazila, kaj to pomeni biti žena v družbi, da imam višji vlogo, kot recimo neprostina žena ali pa tako samska žena, ženska. In potem nenadoma, ko sem postala vdova in sem to čutila kot negativna vloga, sem hotla razumeti to. Potem nenadoma sem čutila tisti patriarkalne vloge okrog sebe, pa sem hotla razumeti to in zato sem šla v ta smer, da sem hotla vedeti, kaj je ta lik, ta vdova. In enkrat, ko te zanima vdove, lahko jih najdeš posod, so posod. Veliki, močni liki pa v literaturi. In zato je bil samo vprašanje zbrat, tisti, ki zaradi tematske razloge, druge razloge, da sem našla za knjigo. Ampak ja, jaz to gledam na en stran kot negativno, ne vem, to sem prišla iz feministične perspektive. Tako perspektiva. Ampak te vdove so bili za me, kot rečem, kot spremljevalke, kot kipi, ki so hodili z mano v istim času. Ja. Takič, ko sem končala poglavje, sem bila žalostna, ker sem, kot da sem se zaljubila, pa moram lečati.
Ja, verjamem. Ne, ker so res, res take lepe, zgovorne spremljevalke, take močne. To je zelo krasno, je to mislim, lep dodatek je to v tej vaši knjigi, kad rečemo spominov, literariziranih spominov. Hkrati pa tudi odkrito govorite o izgubah, ki so prišle s to veliko izgubo, se pravi z Aleševo smrtjo. Ljudje, ki so bili zelo pomembni v vašem življenju, konkretno vaši dve prijateljici, sta naenkrat po Aleševi smrti odšli iz vašega življenja. Bilo je boleče? Zelo, skoraj bolj boleče, moram reči, ko je bilo. Kot da ne bi bilo treba nekako. In ja, ne vem, to je baje in to je najbolj presenetljivo izziv od knjige, da bereš, če bereš knjigo o žalovanju, pišejo, da ja, družbene, družinske konstelacije, odnose se spreminjajo, ko je en smrt. Yeah. In to pišejo kao v bolj suhoparni jezik. In potem, in jaz sem pisala zelo osebno. Okay. To je, ena stvar je to, da tisti, da mogoče je težko soočiti smrtjo, to je dan danes, da neki ljudi imajo težave ali pa travma v svoje življenje. Druga stvar, da je, da jaz sem spremenila in potem tisti odnosi so spremenili in da ta družinske življenje je spremenila, da vse to je bil tak kot potres in ni, in mogoče ne vem, če to je na ključ ali pa to, ampak to, te dve ženske so bili najboljši družinski prijatelji. Moje cela 20 let družinske življenje v Sloveniji, kot da je puf, je šlo. In zelo, zelo mi je bolelo. In tudi pisanje mi je pomagalo s tem, da sem šla skozi. Ampak sem rekla, kar je najbolj presenetljivo, da odzivi od pismi, ki dobimo od bralce, pa tako dosti povejo o podobni situaciji. Da. In ena je pisala se, jaz sem mislila, ko moj oče umrl in mama je zgubila njeno prijateljice, pa jaz sem zgubila, so rekli, da niso mogli biti zraven. Niso, in oni rekli, in tudi jaz sem bili isti, da jaz sem krivi, kaj narobe z mano, da to se meni zgodilo, ko sem v najnižji situaciji v življenju, potem moj najbližji grejo, a jaz sem tak strup in da je rekla, da je zelo pomaga, da ve, da to ni osebno, da ni neki, in to je pomembno, da govorimo o te stvari, da nismo tihi, da to damo ven, ker sicer, če ste tihi, potem nosiš ta breme samo in lahko misliš, da to je čist, da ti moraš biti grozen človek, če je v te situacije to se zgodilo. Zato mislim, da je pomembno, da govorimo o te stvari. Jasno, glasno. O smrti, o bolečini. In sploh to, ne, bi me tudi zanimalo, kako se obnaša do take situacije. Ne? Večkrat smo zelo nerodni, okorni, ne vemo, kak pristopiti žalujočemu. Po knjigi sodeč, ko ste vi prišli iz Amerike domov, takoj naslednji dan, ko ste pač zvedli za Aleševo smrt, vas je pričakala polna hiša, ne? Oziroma najprej ljudje zelo stopimo k človeku, potem ga pa naenkrat pustimo. Ne? Kako ste vi to doživljali? Ja, ne vem, ta, moram reči, da tisti prvi teden in tisti podpora, ki so bile v tem času, mi je zelo pomagalo. Brez tega ne morem se postavljati, kot bi bilo. Potem sem bila malo žalostna. Da tudi dosti ljudi, ki so bili blizu Aleša, niso bili več moji ali pa tako. In niso me vabili pa tako. In na en stran, včasih seveda sem zamerila, ampak na drug stran se moram tudi soočiti s tem, da zdaj stvari so drugačne in neki ljudi, ki so bili bolj profesionalni ali pa prijateljstvo vezana z Alešem, mogoče ne bom imela več ta isti odnos. Okay. Tisti na začetku, tisti, da hočejo pomagati. Ti sploh, ti točno vidiš v tem času, kako na začetku ljudi, oni svoj žalost, ne vem, procesirati,
da bi mene pomagali. In potem, ko to je zdarjeno, potem ni več treba za njih in te stvari padajo stran. In te ljudi tudi. Ampak včasih so težke zgodbe v tem, ampak tudi je potrebno, da počasi se zgradiš nazaj. In moram reči tudi, da mi nismo omenili, da so tudi ljudi, ki ne pričakovane postanejo zelo pomembni in ljudi, ali pa ljudi, ki ne poznate, ki postanejo zelo pomembni v tvojem življenju. In tudi ta nasprotni proces tudi se dogaja. No, ker ravno to sem vas hotela vprašati. Verjetno s tem, ko so nekateri odhajali iz vašega življenja v tem obdobju, so pa prihajali, ne? Drugi ljudje. Neki prijateljstva so postali bolj intenzivni in so dan danes še močni prijateljstva. In to je, sem zelo hvaležna za to. In kot rečem, bi rekla, da bi skoraj nasprotno, kar bi se pričakovala. In seveda neki novi ljudi. Mislim, da je pomembno, moja situacija je bila kao ekstremna, bom rekla, ker sem Slovenka, ampak sem tudi tujka, nimam svojci blizu. In nisem imela služba, nisem imela kolektive. In to je bil tudi tež. Je pomembno imeti struktura, kot stebre neki, in jaz sem morala malo sam to zgraditi potem. In sem uspela. In na en stran, to je grdo, ne, ni grdo reč, ampak na en stran moje življenje, nočem reči to, je zelo težko to povedati. Razumem. Rekla, da je bolj stimulativno ali pa zanimivo danes, ko je bilo prej, ker zdaj pa sem morala prosi boriti za novo življenje, pa tako. In zdaj ste res čisto samostojni, ne? Zdaj ni več te opore, ki je bila v Alešu. Aleš vas je na neke vrste opremu zdaj, za življenje zdaj, ne? Ja, to je zanimivo, ker mi smo imeli poseben odnos, ker jaz sem bila tujka, in tudi on je bil ta zelo kao velikan med moški. Ja, pa tako, seveda. On je bil bolj, bom rekla, zaščitnik, mogoče drugi možje. Yeah. Tudi, ker sem bila tujka, pa nisem, na začetku nisem govorila jezik. Smo imeli ta vzorc v odnosu. In potem to je bil še bolj šokantno. Ampak tudi, ko sem morala banalne stvari narediti, pogajati stvari burokratsko, ali pa ne vem, neki. Potem je včasih bil taka zmaga, sem bila tako, sem bila tako ponosna na se, za majhne stvari. To je to, ne vem, en vaše vprašanje. Mi vedno govorimo o post-traumatic stress syndrome. Yeah, tudi post-traumatic growth. To pomeni, da od trauma rastiš, ne samo, da imaš tudi tisti stres PTSD, da če imaš močno travmo, to živi v tvoj telesu. To so tudi tisti valove, da če sprožilec ta travma lahko skoraj dvigne v tvoj usta spet. Vse, kar si čutila takrat, potem spet. In to je nepredvidljivo in to je malo strašljivo. Ampak na drug stran od travma lahko rastiš, pa dobiš nove moči, nove sposobnosti v družbi, pa vase, pa tako. In to je tudi, that's thrilling in a way. But po sebi v žalovanju noče govoriti o tem, ker ne bi smeli dobiti nič pozitivnega od tega predvedja. Zato ne govorimo direktno o tem. To ste zelo dobro zdaj povedali. Ste nekako nek stereotip. Jo, je zelo dobro, tak kontrast dober, da je prepovedano, da bi od žalovanja bi imeli tudi neko korist oziroma nekaj lepega, ne? Ja, moraš gledati, jaz tako gledam, ker to je težko za Leševe družine, da bi jaz rekla, da življenje na en način je bolj zanimivo. Zdaj, to je za njih. To, razumem. In jaz vedno rečem, da sta dva poti, je Leševo življenje pa moje življenje, pa jaz nisem mogla kontrolirati, da to se zgodilo. In edina stvar, ki lahko kontroliram, je kako grem naprej. In to je ni treba. Ne rečem, Aleša je umoril za to, da bi lahko jaz postala močnejša. Ne, Aleša je umoril, piko. In potem je moja izbira, kako bom izbira, pa moram se boriti za to, kako bom šla naprej. Ampak to ni, kako se reče, povzročno. Ja, povzročno, posledično, ja, tako. Tako. To je bila usoda moja v življenju in potem moram iti naprej in moram se odločiti, kako bom živela naprej. Ja. In je seveda boljši, če lahko najdeš
pozitivne stvari v tisti, tisti novi poti. Okay. Jo, to ste krasno povedali. Sem kar malo mravljince dobila. Krasno. Kaj bi, gospa Erika, vi zdaj svetovali? Vse ste že zelo lepo sporočila nanizali. Skozi vašo knjigo priporočavajo v branje res vsem, ki se srečujejo z izgubo, pa tudi, ki ne, ki, da v bistvu spoznajo to, bom rekla, ta odtenek življenja. Gospa Erika, kaj bi vi recimo nekomu, ki se zdaj le sooča, da je v procesu žalovanja, da je mogoče, ja, no, da žaluje, kaj bi mu svetovali, kaj bi vi, ne vem, neki tisti vaši... Pa je dve najbolj pomembne pravila, bom rekla pravila, ampak so pravili, da bodi prijazen sam sabo, da če recimo, če si lahko kričeš na otroke, lahko nekaj zlomiš, lahko si zelo slabo obnašala in bodi, ne bodi preveč stroga sam sabo, da bodi nežno, če hočeš ležiti, pa nič ne naredi, ne vem. In, če, in potem misliš, o, sem bila lena ali pa tako, naslednji dan je en drug dan. To bodi prijazen sabo, sam sabo. Potem druga stvar je, da ne, jaz mislim, da je zelo pomembno v te časi samo razmišljati kratkoročno. In to pomeni včasi en dan. Vsakič, ko sem razmišljala, če bi razmišljala, le še umrl v januar, če bi razmišljala o polet, čez eno leto, bi panicirala. To sem, mi je tako bilo strah. In zato sem čist krajšala svoje obzorje za prihodnost, tudi na en teden, na dva tedna največ. In tako sem živela. Se spomnim, en prijatelj, ki je postal dober prijatelj, to je bolj na svet za ljudi, za, mogoče za oba, za tudi ljudi, ki pomagajo žalujočem. Enkrat sem bila čist na tle jokajoče, tudi zaradi te prijateljice, pa tako, in je prišel in sem bila čist fertig. In on ni rekel, te nehi, ali pa nehaj jokat, ali pa tako, ali pa je vse v redu, nič takega. On je rekel, in vedno malo skoro jokam, ko se spomnim tega, on je rekel, danes je slab dan, bo tudi boljši dnevi. In to je tudi to, da... Tako pač je, ja. Pa zato, če imaš slab dan, imaš slab dan. Ja. Bo boljši dnevi, bo. Sigurno. Tako. Zagotovo. Joj, še kar bi razvijala pogovor z vami, ker, ampak nekaj še morava pa pustiti za maraton pozitivne psihologije, ne smeva vsega razkriti, ampak me pa še vse eno zanima, gospa Erika, povejte mi, kaj vas dele radosti, kaj vas navdihuje, kaj vam razpira krila? Kaj počnete? Mogoče tudi kaj pišete? Zelo, zelo pomembno so moje dejavnosti in, in sem zelo fizično. Jaz hodim zelo, moje zdaj pa največja strast je joga, ampak tudi igram tenis, pa tako tisti, to je pomembno za me, da imam. In to sem imela tudi prej, ne joga, ampak tudi fizične dejavnosti. Sicer tudi rabim intelektualna stimulacija in nisem taka pisateljica, žal, skoraj sem zavidam te pisatelji, ki so pravi profesionalci, ki pišejo. Jaz moram imeti nekaj močna motivacija za pisanje, ne moram kar tako, ampak tudi rabim intelektualno stimulacijo. Zdaj sem upisana v doktoralni program in pišem doktorat. In potem upam, da kasneje potem bom našla neki ustvarjalni nagon. Tisti knjiga zdaj je bila tako posebna, ker jo... Ne vem, je bil tisti grozen, dramatičen, tragičen dogodek. Ja. Potem pisateljice, kot sem bila jaz, ki je bil v glavnem autobiografsko, pa tudi zelo odprta. Ja. In potem je bil, da sem našla tisti strukture, te ženske, te vdove, ki so bile tisti bogat vir, izvir. In potem nisem, to je, jaz rečem, a bom kdaj imela tak projekt v življenju? Ne, da bi hotla, ker je bil taka, razlog je bil tako grozen. Yeah. Ampak to ne vem. Jaz zelo živam v ustvarjalnem procesu. Ampak zaenkrat sem bolj v intelektualnem procesu, raziskovanjem, pa tako. In bom delala na tem in upam, da v tem času bo neki nov projekt. Da nekaj dozori in vas pokliče. Mi se veselimo. Res, bi si želeli še vaših zgodb, še vaših pisanj. Gospa Erika Johnson-Debeljak, hvala, ker ste bili
lepa, iskrena, navdihujoča sogovornica. V veliko veselje mi je bilo zdaj se pogovarjati z vami. Vse dobro vam želim. Uspešno pri doktoratu, pa pri literarnem ustvarjanju. Hvala, hvala lepa. Hvala in srečno. Nasvidenje. Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.